Nikogar v bistvu zares ne zanima, da še nisi imel prve spolne izkušnje. Ja, vsi se samo o seksu pogovarjajo in vsi tvoji frendi so že seksali. In v vseh filmih je to najpomembnejša stvar. Ampak verjemi, nisi zadnji nedotaknjen človek na zemlji. Tako se ti sam zdi. In nič ni narobe, če hočeš še malo počakati. In nič ni narobe, če bi rad takoj seksu. Važen je, da nisi pod nobenim pritiskom. Zato ne deli tega. Moj starš danes ni doma, pa sem mislil, če bi šla do mene, pa pogledala kakšen film, pa mogoče bi lahko... Jaz bi rada še malo počakala. Je okej. Okay. A do jutr? Ne. Pol enkrat. Čez neki časa. V četrtek? Ne. V nedeljo? Ne, jaz bi rada še malo počakala. Ja, okej, okay, okej. Okay. Sam povem mi, kaj je to. 14 dni, en mesec, zavem, kaj je dati not v koledar. Budala. Po drugi strani pa tudi ni fair, da narediš tole. Jaz sem tuk pijala! Se petek! A greba seksat tja zad, tam je manj razbitih flaš. Okej. Okej. Počutili se boste kot totalni nevedneži in ful boste živčni. Zato nima smisla, da se pretvarjate, da je vse okej. Okay. Tudi, če je vaš partner že prej seksal, je za njega prvič s tabo in bo tudi živčen. Najbolje je, da se iskreno pogovorite o svojih izkušnjah. Ne delati tega. Ja, ja, ja. Pa je bila Monika, z njo sem seksala tako štirkrat na dan, čisto je bilo hudo. Pa Petra, ja, s Petra sem probala vse, kam na sutra pozicije. Cool. Tole moj popak. Z eno besedo, vedno uporabljajte kontracepcijo. S tremi besedami. Vedno uporabljajte kontracepcijo. Kondome imaš? Ne. Ti? Ne. Pa sej, ba je itak ne moreš zanositi, če je prvič. Res? Še ta bonus, nice. Ej, a imaš kakšne bolezni? Ne. Cool. Pa sej zate je tudi prvič, a ne? Ja. Lahko zanosiš in lahko dobiš spolno prenosljivo okužbo. Če ste res pripravljeni seksati, se morate zavedati, da seksom pridejo tudi posledice. Življenje ni film, kjer vsi popolnoma spontano seksajo vse povsod brez zaščite. Uporabite kondom. Pa dragi starši, prosim ne delati tega. Ma spet se mi je vse sesul. Se vem, kaj boš rekel, da sem spet nekaj narobe klikala, ampak presežem, da nisem čist nič naredil. Mami! Pet van! Le ka prvič seksata, ja, kako sta lušna. Brane, prid svojega sina pogledat! Jo, ustata tako, ne se premikat, grem po fotoaparat, da bo babi imela slike. Na koncu se vam lahko zgodi, da nad celo zadevo ne boste ravno navdušeni. Predstavljate si ognjemete, je bila pa ena taka dost brezvezna raketa. To je čist normalno, vsako stvar je treba malo zvadati. In verjemte, malo bo boljš, ne obupati. Wow. To res ni bilo wow, to je bilo kar neki. A to je to, ali kaj? A zato sem se šparala. Hvala lepa, res. Hvala, šolska psihologinja, za vse te pridige, kako bo prvič, ful posebno, pa bla, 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 bla. Veš kaj, kar se mene tiče, je to to. Zdaj sem sprobala, zdaj vem. Hvala lepa, ampak nikoli več. Pa ti porniči, kjer natek? To je en sam natek. A veš kaj? Ne bova več seksala. Od zdaj naprej bova hodila v hribe. Eto.